Kot vidite, tako kot je SDS v petek ob 4 vložil interpelacijo, je vlada enotna, mi smo prišli, eni v kravati, eni brez, skratka, mi smo enotni, enotno se odzivamo. Nekaj tednov po popolni konstituciji vlade z vsemi resorji vložena interpelacija na delo vlade. Vsebina je povsem ideološka in to, kar počne SDS, je popolnoma destruktivno in nepotrebno. Mi gremo po svoji poti dalje, naše koalicijske zaveze so jasne, za njimi stojimo in stojimo trdno.